pozdravljeni v Sladki akademiji. Praznični december je končno tukaj, kar se mene tiče, je to najbolj čaroben mesec v letu. Ta mesec bo praktično iz vsake hiše in stanovanja se dišalo vsaj enkrat ali večkrat po piškotih. In tudi mi bomo danes spekli ene take čudovite piškote. Pripravili bomo čudovite začinjene piškote, jih lepo porisali z sladkornim oblivom in na koncu, da ne bo preveč dolg čas, se skupaj oblikovali v takšen praznični piškotni venček. Lahko tudi obeste, dajmo probati. En je dol padel, ampak. Ha? Kaj pa to? Jemo krpeš. Maslo sobne temperature narežemo na malo večje kocke in ga damo v skledo mešalnika. Dodamo še rjav sladkor. Ta rjav sladkor bo poskrbel, da bodo naši piškoti fino mehki, namreč vpliva na teksturo. 170 g dodamo k zmehčanemu maslu in potem bomo tole z lopatko stepali tam nekje 3 minutke. Maslo in rjav sladkor stepamo približno 3 minute, toliko, da se lepo povežeta. Vmes vzamemo eno jajce, prav tako sobne temperature in ga dodamo k masi direkt v mešalnik. Tole zdaj mešamo še nekaj časa, tako da se jajce lepo poveže k preostanku mase. Zdaj pa med mešanjem vlijemo notri še med. Ko masa zgleda takole fino povezana, vzamemo moko in jo dodamo v skledo mešalnika. Dodamo še pecilni prašek, sol in pa mešanico začimb za gingerbread. Praznični piškoti ne bi bili praznični brez pravih začimb. Tole je Belbakova bio mešanica začimb za gingerbread. Dodamo jo kar 3 žličke, kar precej bomo začinili te piškote, tako da bojo dodali tisto toplino in res prijetno aromo. Tukaj noter imamo cimet, nagljeve žbice, koriander, potem imamo muškatni orešček, klinčke lahko tudi noter dodamo. Lahko si to mešanico pripravimo tudi sami. Zdaj, ko imamo vse v mešalniku, tole samo še premešamo, tako da se vse poveže. Nato pa odstranimo in zavijemo v folijo ali v peki papir in prestavimo v hladilnik, tako da se vsi okusi lepo povežejo. Ko je testo ohlajeno, ga vzamemo iz hladilnika in si ga približno polovico odrežemo, ostalo polovico damo nazaj na hladno. Najprej bomo izrezali obroč iz piškotov, ki bo nudil strukturo za naš piškotni venček. To lahko naredimo tako, da si na papir narišemo 2 kroga, en ima primer 10 cm, drug ima 20 cm in potem to preprosto izrežemo ali s takšnim obročom ali pa kar narišemo in gremo z nožem po robu. Ohlajeno piškotno maso zdaj vzamemo iz hladilnika in jo razpolovimo. Iz polovice bomo namreč pripravili piškotni obroč, ki bo osnova za venček, drugo polovico pa bomo kasneje seveda spremenili v piškote. Delovno površino si rahlo pomokamo in razvaljamo testo na debelino 0,5 cm. Premer pa naj bo vsaj 22 cm, lahko tudi več. Zdaj vzamemo 20 cm obroč in takole pritisnemo, odstranimo preostanek testa, vzamemo še manjši obroč in ga pritisnemo na sredino in odstranimo še sredico. Takole, zdaj pa že imamo našo osnovo za venček. Tole zdaj prestavimo previdno takole v zamrzovalnik za 10 minut, medtem pa segrejemo pečico na 180 stopinj Celzija.
Tole zdaj pečemo 10 do 12 minut, damo pečico na sredino, zgoraj, spodaj grelo. In pa nekje na polovici peke je fino, da obrnemo pekač okoli, da bomo imeli enakomerno zapečene robove. Preostanek testa ponovno razvaljamo, debelina je lahko 0,5 cm oziroma bolje še kakšne 3 mm. Zdaj pa vzamemo različno velike modelčke za zvezdice in testo preprosto izrežemo. Izrezane piškote prestavimo na pekač obložen s papirjem za peko in pred peko vse skupaj postavimo v hladilnik še za nekaj minut. Takole, tale naš obroč je pečen, piškoti, ki smo jih ravno kar izrezali, pa so šli za 10 minut v zamrzovalnik. Zdaj pa to ponovimo s preostalo maso, torej vse piškote izrežemo, jih damo za 10 minut v zamrzovalnik in jih pečemo pri enaki temperaturi 8 do 10 minut. Malce manj časa bo trajalo, ker so piškoti tudi malce manjše izrezani. Potem, ko bo to vse pečeno in ohlajeno, pa nadaljujemo s sestavljanjem venčkov. Pripravimo vse za sladkorni obliv. Beljake najprej nekoliko stepemo, tako da se izpenijo, potem pa jim primešamo sladkor v prahu. Vse skupaj dobro premešamo z ročnim mešalnikom, tako da bo masa čisto gladka. Približno takšne konsistence mora biti, zdaj jo pa prestavimo v dresirno vrečko ali v vrečko za vlaganje. Jo na koncu odškrnemo, tako da bo čisto mehna odprtina in z njo takole narišemo dekoracijo na naše piškote. Tukaj predlagam, da ste kar se da ustvarjalni, pustite domišljiji svojo pot. Jaz sem narisal par snežink, nekaj piškotov pa pobarval čisto na polno. Ko imamo vse pripravljeno, si vzamemo piškotni obroč in si gor najprej postavimo in razporedimo piškote. To naredimo zato, da jih lahko premikamo in postavimo točno tako, kot nam bo ljubo. Takole, ko smo zadovoljni z izgledom, vzamemo sladkorni obliv in ga takole na spodnjo stran piškota nabrizgamo in piškote fiksiramo na obroč. Takole jih postavimo, malce pritisnemo in potem bo trajalo nekaj časa, da se ta masa posuši in kot lepilo se bo piškot držal spodnjega dela. Poglejte ta čudovit piškotni venček, na koga imate za dekoracijo ali ga pa seveda tudi kar zmažete. Dober tek vam želim in prijetno ustvarjanje.